Že nekaj časa opazujem družbo, med drugim tudi sebe, in se sprašujem, zakaj ljudje v nekaterih situacijah ali pa na splošno nekih življenjskih situacijah reagiramo z nezadovoljstvom, jezo in strahom. Že pred covid situacijo smo ljudje na dogodke reagirali burno in pa mogoče vzkipljivo v nekaterih primerih. Tako da to, kar se nam danes dogaja, kako reagiramo na današnjo situacijo, je le odraz tistega, kar smo že imeli v sebi, kar že nosimo v sebi kot posameznik in pa kot družba. Sama sem se že srečevala z življenjskimi okoliščinami, kjer je bil občutek strahu, recimo z izgubo ljubljene osebe, ali pa ko je otrok mi nehal dihati v naročju, potem se spomnim na šolske dni, kaj bo rekla učiteljica, ali pa tudi kasneje v odrasli dobi, ko se stalno sprašuješ, kako preživeti v nekem obdobju. Mislim, da se vsi soočamo s tem občutkom in da smo v določenih trenutkih vsi prestrašeni. Strah je tisti, ki nam kreira življenje in je vgrajen v človekovi naravi. Nekoč so se ljudje bolj bali same narave, ker so bili izpostavljeni zunanjim vplivom. Danes sodobni človek pa ima drugačne težave. Ukvarja se predvsem s tem, kako bo plačal račune, kako bo zaslužil denar, ali bo imel internetno povezavo, da bo lahko oddajal neke dokumente in seveda tudi, ko se vsi ukvarjamo s tem, kako se bomo zagovarjali na primer pred šefom. In gre za drugačne oblike strahu, za psihološki strah, ki pa traja dlje časa. Nemogoče se je strahom vedno soočiti s pogumom. Gre v nekaterih primerih, na primer za primer javnega nastopanja, ki lahko s pripravami in določenimi dihalnimi vajami zmanjšamo tisti pritisk tesnobe, popolnoma drugače pa je s strahom, ki je vzgrajen v sistemu, ki se nas vzgaja z kaznovanjem. V takem primeru se lahko postavimo pred ogledalom, si govorimo, kako pogumni smo, uporabljamo pozitivne afirmacije, vendar nam ne bo pomagalo kaj dosti, ker je na drugi strani sistem, ker nas bo vedno opominjal, da ne smemo razmišljati s svojo glavo. S tem je nekaj narobe, kajti živimo potem pod pritiskom in se nam ne daje možnost drugačnega življenja. Bila sem že priča v primeru, kjer so ljudje imeli napade panike, pa jim nekdo rekel, umiri se ali pa da se naj sprosti. Kadar človek doživlja takšne močne občutke strahu, ga strah obvladuje in ne more racionalno delovati. In zelo nekoristno je, kadar ljudem govorimo, da se v takih primerih naj umirijo. To je popolnoma isto, kot da bi videli nekoga, ki se utaplja in bi mu rekli, naj zaplava, pa ne vemo, zakaj se v bistvu utaplja. Mogoče ga je zagrabil krč in ne more zaplavati. Dokler bomo verjeli, da je nekdo nad nami in da ima pravico z nami upravljati, bomo težko nekaj spremenili in bomo še naprej trpeli v občutku strahu. Človek mora najprej spoznati, da je njegov namen ustvarjanje, ne pa da slepo sledi, in spoznati mora, da je ustvarjanje njegovo bistvo. Z ustvarjanjem se zgodijo lepe stvari, na primer tudi to, da se porazdelijo osnovne dobrine, ki so potrebne za življenje, in tako se strah za preživetje zmanjša. Trenutno težavo imamo v tem, da ne verjamemo v življenje brez strahu. Nimamo vizije, kako sproščeno živeti, tako močno je zakoreninjen strah. Nekateri ljudje pravijo, da ne moremo nič spremeniti in se imajo za realiste. Jaz pa mislim bolj, da si ne drznejo narediti premika v drugo smer. Mi želimo drugačno življenje, zato se bomo temu mišljenju izogibali. Zdaj je na nas samih, da zahtevamo drugačno življenje. Da pa lahko zahtevamo kaj takšnega, moramo spoznati najprej strahove in njihove lastnosti. Vse se začne pri nas samih. Z ljubeznijo do sebe,
željo in voljo, da nekaj spremenimo, z vajami in preizkušenimi tehnikami. Na svojih predavanjih poudarjam, da moramo najprej spoznati samega sebe in šele nato lahko sežemo po vajah, ki krepijo naš značaj. Ko bomo energijo strahu preusmerili v ustvarjalnost, si bomo pridobili moči in pokazali, da strah ni več potreben.